Dobrodošli na Valencijinem eventu ob otvoritvi oziroma predstavitvi našega novega izdelka Pink Latte Mixa oziroma Roza Kavice. Evo, tukaj so darilca, ki jih imamo pripravljene za naše punce. Mi se zdaj fotkamo in je prezabavno. In malo nam je narodno. Zdaj smo se popotkali, zdaj se začne glavni del akcija, jaz vam tremo, gremo. Urada zahvala, da ste se odzvali na mojemu povabilo, da ste danes tukaj. Veliko je takih, s katerimi že sodelujemo nekaj časa. Veliko je tudi takih, ki vas pusti veselje spremljajo na Instagramu in ste mi vzor. Zdaj, če bi mi kar pred 6 leti rekel, da bom danes stala tukaj, ne bi čist verjela. Mislim, da je ta dogodek res ena definicija pregovora blaženja med ženami. Vem, da sva si različna, čeprav enako čutiva. Vem, da oba goriva, čeprav včasih hladna sva. Ko ljubljena se zbudi in ni več ni. Tak, zdaj res je, nikdo mora mene poslušati, ne, zdaj sam jaz, tej bunce. Prva stvar, ki je notor tej roza kavici in ki tu daje veliko barve, so maline, liofilizirane. Potem druga stvar so rekli, le, če smo enkrat dali pesku besedo liofilizirane, dajmo mu jo še enkrat in so dali pol notor še liofilizirano rdečo peso. Mi grede, jaz sem mislil, da bom tle na tej točki dobil en aplavz, zato ker sem štirkrat pač že rekel liofilizirano, ampak ok, ni treba, Evo, mi da sem prišla s tobom še malo ven posneti, pred meni glasno zmanjka, jaz sem tako navdušena, da sem prvič v življenju ostala brez glasa. Ker je meni zmanjkalo glasa, si ti najdla zamenjavo. Tukaj sem, ampak ne sam jaz, ampak tudi roza kava. In to ni hec. Kava je res roza, pa še dobra je. Pa moja najljubša barva je itak roza, tako da čim. Nastja, kdo je to? Ja, tukaj je en naš, iz naših koncov. Ja. Njega edino razumem, zato se njega povabljam. Jaz sem Gašpar, živijo. Gašpar, kaj nam boš povedal? Ne, že sem se zredil, pa sem laufil, manj skušit, stari, manj kamer to ne pele več, kuva sem pršil sem. Ja, zato si pa zdaj v malinca, veš, da ti bomo dali malo zdravih stvari. Ma, jaz moram manj žret, ne še dodatno. Ko so lipe cvetele in bil je maj kot prvo lipe cveti v juni, sem to. In pa ima nadr. Sem na klopci obljubil ti raj, sva zidala bajta v Zagorju. Za koga je bajta v Zagorje raj na zemlji? Tole je tortica z rašidovim maslom in čudovito okrašena z rožicami. Evo, veganika nam je pripravila teleh različne pite, vse veganske, zdrave, tako da zdaj bo akcija. Dejva jih midva Tom zdaj malo vprašati, kako se jim je zdela ta pink kavica. Pet, kavica, ti jo všeč? Kavica, božanska. Res? Bolj, ko sem pričakovala, pa sem veliko pričakovala od nje. Kakšna je te? Meni je odlična, jaz drugač kave spod ne bila. Ampak ta te je bila pa? Meni je super, pač itak, da mi je že ful dobro mače, to pa pač mi je... Kombinacija mače in... Ja, ne, ampak rečemo, to pa je nekaj na drugem nivoju in spet ful dobro. Ok, kavica, ti je v redu, ti je cool. The best. Ti? Najboljša kavica. Naša Ana pa Alja se pravi super darilca in sicer dobijo vse naše punce šalčko, Lucky the Mac, roza kavico, pink latte mix in ne samo to, punce dobijo tudi hidrolatke zelje. Malinca! Noro, ja, noro je bilo, toliko je bilo fajnih punc, ej, ful je bilo fajn, vse je super izpadlo. Hvala vsem, ki ste prišli in za tiste, ki niste prišli. Kavico morate probati, ker je dobra, noro dobra, vse punce so to rekle. Se vidimo, čao.